predstavil vam bom DG Flavor Siren 2, 22 mm, katerega nam, so nam poslali Q Vape House Zagreb. Tako da, poglejmo si ga pobliže. Evo, takle prije zapakiran Siren 2 od DG Flavorja. To je druga serija, oziroma izboljšana verzija Sirena 1. To je 22 mm verzija, tako da pride v klasični DigiFlavor embalaži na sprednji strani. Nič posebnega, kjer tank je in pa zavajajoča informacija, da v škatli dobite nikotin. Na zadnji strani osnovne informacije, katera verzija, scratch in check koda, nič posebnega. Na strani vidimo, da obstajajo SS, črna, plava in gunmetal verzija. Jaz imam SS verzijo, na drugi strani pa, kje najdete več o DigiFlavorju. Kaj dobite noter? Tank, rezervno steklo, navodila za uporabo in pa bag of goodies, štiri rezervne vijake, tesnila drugačne barve, zato da lahko grete bolj meči-meči, ključ za izdelavo in pa dva kojla. Takole pa zgleda Siren Tank 22 mm, top fill sistem, za četrt obrnete tank oziroma pokrovček in ga odprete. Zelo velike luknje za polnjenje. Nastavljiv airflow. Lahko uporabite vse luknjice ali pa posamezno luknjico. Tako da, men osebno jaz ga uporabljam na eni luknjici, ampak o tem bom malo kasnej. Če pogledamo, vidimo, da ima tudi zelo izrazit 510 vijak, kar pomeni, da v teoriji bi ga lahko uporabljali na hibrido, ampak MTL naprave se načeloma ne uporablja. Lepa, konična oblika doma za boljši flavor. Takole pa zgleda dek, čist klasično, kak bi temu rekli. SU5 je GTA. Tri luknjice za bolj enakomerno porazdelitev zraka čez kojl. Nič posebnega, za kojle se uporabljajo klasični vijaki, oziroma uporabite za bildanje navaden izvijač, oziroma šafenciger. Ok, nič, dajmo ga zbildati, ker sam vepam MTL na temp kontrolo bom uporabil od Geekvapea 26 gauge, žico SS316L. Evo, takole izgleda. Coil spaced čim nižje nad airflowom, tako da se lepo razporedi zrak, ko zadane coil. Zakaj uporabljam, zakaj delam spaced coil? Zaradi tega, ker delali so teste za stainless steel žicom in so ugotovili, da dry burnanje teh žic naj ne bi bilo najbolj zdravo. Zato sem se pač odločil, da ko bom jaz delal iz SS-a, bom pač probil početi to za spaced. Še zmeri delam tudi normalne kontakt, ampak pač, če se da, se pa tako odločim. Bombaž, katerega bom uporabil, je Native Wick, odličen bombaž, meni zelo ustreza, edino kar je, mičken je tečen, hiter razpade, ampak mi pa nekak poleg Cotton Bacona najbolj ustrezano. Bombaž odrežem nekje na tejle dolžini, zaradi tega, da ko ga dam v prostor, kater je namenjen za bombaž, oziroma tale zob, pride do tal. Tekočino, katero bom uporabil, je This One Funnel Cake. V bistvu tega se ne da dobiti v Sloveniji. Je naročen iz Anglije. Je pa one shot aroma.
takole izgleda zvikan. In potem še samo sestavimo. Damo džus. In zapremo. Zapiranje je na četrt obrata, tako da ni na vojo, ampak se samo ustavi, obrne in je to. Takle zgleda, zdaj pa gremo nazaj na FaceTime, kaj si mislim o temule RTI-ju. Evo, takole pa zgleda Siren 22 na Therionu, 12 vatov, 210 stopin, 0,48 ohma upornosti. Nice, sam to lahko rečem. Meni osebno, trenutno, od vseh MTL-jev, ko so bili letos, mi ta do sedaj, ker Kajfun Prima nisem probal, tako da pač jaz lahko izhajam iz osebnih možnosti, mi ta po vaping stilu še najbolj ustreza. Plusi, minusi, kakorkoli. Minus proti enki, tale drip tip. Tale drip tip, če se spomnite, enka je imela dva drip tipa sabo, enega celega plastičnega pa enega kombinacija železa. Tako je ta. Meni ta kombinacija železa ne ustreza, dal sem jo gor sam za čas tega reviewa, drugače uporabljam third party oziroma neoriginalen drip tip, kateri je cel plastično sploh zdaj, ko bo zima, vepaš od zuni in železa ni udobno držati v ustih oziroma ga vleč. Meni osebno pač, to je. En minus, drug minus, javno, držarstvo se starega dizajna, ni neki posebnega, ampak tak, dizajn je pač stvar okusa. A ja, minus. Včasih se zgodi, moram priznati, ko se zadeva skupi šrafa, da se navoji od deka pa od doma nočejo skupi usediti prav in potem parkrat narazen pa parkrat skupi pa. Ja, ampak gre. Tale četrto brata, da se polni mi všeč, zakaj? Zaradi tega, ker se manjša verjetnost, da se navoji pokvarijo oziroma, da jih mimo sekaš pa kje narobe zarežiš ali pa kakorkoli. Drugač 2 ml gre ta noter, kar je za MTL čist dost, da se normalno vejpat, trot hit je super, zaradi tega ga tudi sem začel na SS vejpat, da si nastane na 210, ker enostavno je tako mali chamber, da se res fajn zagreje, zato mogoče ne bi glih priporočil uporabe Nikroma, ampak Kantal v nižjih gejžih 27, 26 ali mogoče celo manj. Drugač pa overall je zelo dober, zelo vapeable. Jaz ga skoraj vse posod sabo vlačim, tako da moram priznati, da je DigiFlavor na redu, kar je imel za narediti in je definitivno izboljšil zadevo proti enki. In ja, no, kje ga dobite, link bo spodaj, če jih še imajo sploh na zalogi.